Žujo, jaz sem Sara in za vas pripravljam matematične vsebine na Rasturi na maturi. V tem webinarju vam bova z Matijatom predstavila letošnjo matematično maturo in za vas odgovorila na nekaj najpogostejših vprašanj. Še predtem vas vabim, da se subskrbate na naš YouTube kanal in nam sledite na ostalih družbenih omrežjih, na Instagramu, TikToku in Facebooku. Sedaj pa uživajte v tem webinarju. Zdaj upam, da nimate prevelikega straha pred vsem skupaj, ker to res ni en tak bav, še vsi smo vedno vse naredili. Tako da naj vas ne bo preveč strah, če vas pa je, pa upam, da vam bova danes z Matijatom vsaj malo olajšala stvari, pa vas pripravila na ta neizbežen dogodek. Okej. Letos se bo matura pisala, oziroma matura iz matematike pisala 5. junija. Se pravi, to je še dobra 2 meseca stran, kar pomeni, da z dobro pripravo pa sprotnim delom oziroma učenjem, da ni vse zadnji večer, se da še veliko narediti. Nekaj tips and tricks, kako se pripraviti na vse skupaj, bo kasneje povedal Matija. Jaz bi se pa mogoče najprej posvetila formalnosti. In sicer, najprej, kako bo sploh izgledal ta 5. junij. Vi boste prišli v šolo, najbrž okoli 8, pol 9, in ob 9 vas bo čakala vaša prva pola. To polo boste pisali 90 minut, potem boste imeli pol urce odmora, da kaj spijete, se malo pomenite o rešitvah, si malo izmenjate še kakšno znanje in potem nadaljujete ob 11 z vašo drugo polo. To boste tudi odpisali v 90 minutah in potem ste fraj vse do 14. oziroma odvisno od vaše šole, od 14. do 23. junija pa bodo potem ustni izpiti. Ustni izpit tudi ne bo taka zelo težka stvar, bo vaš profesor matematike, kar upam, da vam bo vsaj malo olajšal stvari in vas bo spraševal nekje do 20 minut, ampak ponavadi je tam 10-15 minut, odvisno, koliko znate. Okej. In kako je sestavljen? Kako je sestavljena sploh matura? Letos so se stvari malo spremenile. Če boste slučajno spraševali vaše starejše kolege, kako je bilo pri njih na maturi, vam bodo povedali drugačne informacije. Ampak letos se je matura malo spremenila in sicer ni več ene izpitne pole za osnovno raven in pa 2 izpitnih pol za višjo raven, ampak se je spremenilo tako, da imate tako osnovna kot višja raven 2 izpitni poli. Razlikujete se samo v tem, kakšne naloge so in seveda kakšna je težavnost teh nalog. Na osnovni ravni vas čaka 8 kratkih nalog in pa 6 krajših strukturiranih nalog. Si bomo kasneje pogledali tudi primere, kakšne naloge so to. V drugi izpitni poli pa 8 kratkih nalog in 6 krajših strukturiranih nalog. Torej ista zadeva, podobno na višji ravni, kjer imate najprej 6 krajših strukturiranih nalog in pa 2 strukturirani nalogi, podobno potem na drugi poli. Prva pola vam prinese 40% ocene, druga pola prav tako 40%, ustni izpit pa 20% ocene. Tako da se splača obe izpitni poli dobro pisati, zato da ste mogoče lahko pol na ustnem izpitu malo bolj mirni. Okej, in kaj imate lahko sploh s sabo? Ja, prva stvar je seveda nalivno pero ali pa kemični svinčnik, se pravi, da boste lahko vsaj kakšno rešitev napisali, ker morate vse rešitve napisati s kemičnim svinčnikom. Potem imate lahko s seboj tudi svinčnik in radirko. To vam bo prav prišlo, ko boste risali kakšno skico ali pa če boste kakšen vmesni račun ali pa kaj pomnožili tam na robu lista, pa da ne boste imeli vse s kuljem. Potem imate lahko s seboj geometrijsko orodje. Tukaj imamo v mislih čistilo, za kakšen krog narisati in pa geotrikotnik ali pa ravnilo, če bo treba kakšno premico. No, pri drugi izpitni poli pa imate lahko pri sebi tudi računalo. Kaj zdaj to pomeni, bomo videli v nadaljevanju. V prvi izpitni poli smo videli, da ne smemo imeti
s sabo kalkulatorja. Aha. Torej, kako? Kakšno vprašanje? Ne? Okej. Mogoče lahko prosimo, če si lahko vsi mikrofone izključijo, da ne bo kakšnih šumov. Če ima pa kdo karkoli za vprašati, pa lahko kar v chat napiše. Tako. Se pravi, kratke naloge, ki pridejo v prvi, torej, kratke naloge pridejo na vrsto take čisto enostavne kratke naloge, kot je v imenu, torej, da imate recimo za rešiti eno enačbo ali pa eksponentno enačbo ali pa, ne vem, povedati par lastnosti nečesa, tako, čist v easy bi lahko rekli. Potem na drugi izpitni pali pa izgleda takšna, da lahko imate, se pravi, z uporabo računala pridete do nekega bolj natančnega rezultata. Se pravi, v drugi izpitni pali bojo načeloma bolj primeri nalog, kjer boste mogli tudi zaokroževati, ali pa napisati na 2/10 natančno, ali pa kjer boste mogli izračunati naravni logaritem od 2. Načeloma take stvari, ki jih na roke bolj težko izračunamo. Okej. Pol imamo primere krajših strukturiranih nalog. To je načeloma taka naloga, kjer je mogoče malo več besedila, ampak spet ne bo tako zelo težka, ker načeloma je tako, da če si dobro prebereš navodila, pa greš stavek za stavkom, da ne bo prevelikih problemov. No, na koncu pridejo pa še strukturirane naloge, ki so primerne samo za višjo raven, in sicer en primer, recimo takšen, in potem primer iz druge izpitne pole, ki je takšen. Se pravi, te naloge načeloma zahtevajo malo več časa, jih je pa zato toliko manj na izpitni poli. Okej, in kako potem izgleda vaš ustni izpit? Uro in datum vam bo določila vaša šola. Zdaj, dobro je, če pridete vsaj kakšne pol urice pred vašim terminom na šolo, če slučajno vaši sošolci končajo prej, da boste lahko tudi vi prej na vrsto prišli. Pred seboj boste, oziroma žrebali boste en listek, na listku boste imeli pa podana 3 vprašanja. Zdaj, ta 3 vprašanja niso tako, da je samo eno vprašanje in to je to, ampak je ponavadi tako, da je vprašanje eno glavno in potem so podvprašanja, ki se navezujejo na to temo. Se pravi, primer, tukaj imamo recimo praštevila in sestavljena števila, in potem so podvprašanja, razčlenitev na prafaktorje, praštevilski razcep, koliko je določenih števil in tako naprej. Se pravi, tukaj bo vprašanje iz teme, ampak bo malo bolj obsežno. Se pravi, ne bo samo ena definicija za povedati, ampak boste mogli povedati par stvari, če bo treba, boste tudi kaj narisali, ali pa če bo potrebno kakšen graf, kaj takega. Boste imeli pa pred seboj tudi na voljo A4 papir, tako da si lahko neke grobe ideje ali pa kar celotne definicije in stavke napišete gor, pa to pokažete svojemu profesorju. Okej. Tole je primer listka za višjo raven, ki je pa spet zelo podoben kot za nižjo raven oziroma osnovno raven. Je pa samo dopolnitev v tem, da imamo, se pravi, vprašanja, ki so primerna za višjo raven, ki so pa tudi posebej označena v maturitetnem katalogu. Okej. In kaj sploh je matura, oziroma kaj se pričakuje od vas na maturi? Zdaj, cilj mature je ta, da preizkusimo oziroma da se preizkusi vaše znanje in poznavanje matematike. Kaj mislimo s tem? Ja, da znate uporabiti stvari, ki se jih naučite, in da jih tudi razumete. Se pravi, ne vem, imate pred seboj trikotnik, pa imate enačbo za ploščino trikotnika in lahko se jo naučite, to ni problem. Ampak da razumete, zakaj je taka enačba, no, to želimo na maturi preveriti. In seveda pa na koncu je pomembno tudi to, da
ste zmožni samostojne interpretacije, vrednotenja in samostojnega reševanja novih problemov. Torej, da boste vso to matematiko, ki ste se jo naučili v srednji šoli, znali uporabiti tudi v vašem realnem življenju. Recimo, enkrat, ko bo treba iti na banko po kredit, da boste znali zaračunati vaše obresti, ali pa ko bo treba, ne vem, zračunati kakšen procent, ali pa na koncu, ko boste računali svoje procente na maturi, boste lahko tudi računali s pomočjo procentnega računa, koliko ste točk dosegli na posamezni poli. Ok, torej, kaj se še ocenjuje? Torej, na pisnem delu morate biti zelo pozorni, da res napišete rešitev od začetka do zaključka. Torej, ni dovolj, če napišete samo končno rešitev, tudi če je ta pravilna, vam ne bo prinesla vseh točk. Zato je res treba poudariti oziroma napisati vse korake, ki vas pripeljejo do rešitve. Če boste uporabljali geometrijsko orodje, vam bo tudi zelo prav prišlo, ker boste lahko narisali bolj jasne skice in iz njih tudi več prebrali ven. Včasih bo dovolj, če boste napisali samo kakšno formulo, vsekakor pa je pomembno, da naredite stvari do konca oziroma dokoder bo prišlo, ne takoj obupati, vsaj nekaj napišite. Kaj pa bo prineslo točke na ustni maturi? Je seveda znanje, to vam bo prineslo 18 točk, 2 točki pa dobite že samo zato, če se znate korektno matematično izražati. Torej, če boste imeli pred seboj trikotnik, da boste znali povedati, da ima 3 oglišča, 3 stranice, 3 notranje kote, pa 3 zunanje kote, recimo. Tako, tole je vse z moje strani, kar se tiče formalnosti. Zdaj bi pa besedo prepustila Matiji, da vam še pove par trikov in nasvetov, kako uspešno odpisati maturo. Sara, hvala. Še en lep pozdrav iz moje strani. Moja kamera je nekaj druge, če boste hoteli gledati, ampak v redu. Skratka, tisto so bile zdaj malo tako formalnosti, kaj lahko pričakujete, zdaj pa probimo še kakšen nasvet iti skozi, ki vam bo prišel prav. Ok. Se pravi, nekako ta prva pa ta najbolj očitna stvar, ne pozabiti na pripomočke. Najhujša stvar, ki se ti lahko zgodi tisti dan, ko pišeš maturo, je, da ugotoviš, da nimaš s sabo sploh kulija, na primer. Tako da, kar se tega tiče, res 2-krat preverite eno noč prej, da imate vse spakiran. Se pravi, kalkulatorji, ravnila, šestila, geotrikotniki, svinčniki, radirke in tako imejte več pisal na zalogi. Če vam slučajno glih kuli crkne, kar se je sigurno mnogim že kdaj zgodilo. Tako da sigurno bo imel tisti profesor, ki vas čuva, še kakšno rezervo, ampak ne se na to zanašati, ker tudi ni dovolj za vse. Ok, naslednja stvar, pozorno preberite navodila. Se pravi, če piše zapiši odgovor, potem mora pisati ta ploščina je toliko in toliko, z besedami. Ni dosti, da samo zračunate in podčrtate. Tako da res pozorno berite navodila, če piše včasih pravilna piramida, tudi če greš na hiter čez, mogoče spregledaš to dejstvo, pa pol nimaš dosti podatkov, da bi rešil nalogo, tako da zelo koristno, da veš, kaj rešuješ. Samo še tlele, se pravi, ne računati preveč na pamet, to je zdaj že naslednji korak, se pravi, ne izpuščati korakov, ker lahko naslednjega daš. Ne izpuščati korakov, napišite vse. Zdaj s tem je mišljeno tudi tako, če nimate pojma, kako rešiti zadevo, še zmeraj lahko napišete recimo formulo. Če vas naloga sprašuje po ploščini trikotnika, lahko napišete formulo za ploščino trikotnika in to je že 1 točka po tistem ocenjevalnem kriteriju, ki ga imajo. Pol pa ne računati preveč na pamet, se pravi v redu, veste, da je ploščina A kot višina na A polovic, pa veste A pa višino. In zdaj, to je 3x4, 12 polovic je 6, napišete 6. To ni dovolj. Mora se videti, se pravi, jaz bi vam svetoval, napišite formulo, obrnite izraz, tako da dobite tisto, kar rabite, se pravi, ali računate stranico iz ploščine, ali računate ploščino iz stranice,
Vstavite noter, tako da se vidi, da ste zamenjali črke s številko in potem šele izračunate do konca. Okay. Naslednja stvar, probajte si narisati čim boljšo skico, ker iz lepih skic lahko dobite idejo, kako rešiti nalogo. Zdaj, tle boste previdni, da si ne narišete zavajajočih skic, ker, naprimer, če imamo trikotnik, pa si jaz naredim takole skico. Zdaj, jaz vem, da nisem hotel narisati pravokotnega, ampak tale zgleda zelo tam. In pa človek vmes pozabi, da ni pravokoten, pa to je pa fletno, pa se da kaj hitro izračunati. Skratka, bodite previdni. Lepe skice, ampak ne zavajajoče. Okay, naslednja stvar. Kjer imate naloge sestavljene iz večjih delov, se pravi A, B, C, D, E, lahko, se pravi, tudi če niste rešili A, če niste znali rešiti A, lahko ponucate kaj iz A-ja v naslednjih delih. Recimo, če je A del pokaži, utemelji, dokaži, da velja neka formula, recimo, ne vem, da je ploščina pravokotnega trikotnika en krak krat drug krak polovic. V redu, niste znali, ok, greste na B del, izračunaj ploščino nekega pravokotnega trikotnika. Lahko bi ponucali formulo iz A dela, tudi če jo niste dokazali, na tak način. Tako se lahko malo znajdete, tak protip. Okay, naslednja stvar. Če imate možnost izbirati med različnimi potmi do rešitve, kar se včasih zgodi, recimo spet ploščina trikotnika ima 100 in eno formulo, tiste, ki ste si že malo pogledali, probajte vzeti tisto pot, ki vključuje čim več podanih vrednosti. Se pravi, tiste, ki so znane že od začetka naloge, ki piše, ne vem, A je 7 cm. Zato, ker lahko, da ste se vmes pri računanju kaj zmotili, in zdaj, če boste tisto vrednost še naprej uporabljali, bojo vsi rezultati prišli narobe. Tako da, če imate možnost, probajte vzeti tako, da je čim več podatkov takih, ki so dani že iz vsega začetka. In pa seveda, boste natančni, pejte počas, če imate čas, še enkrat preverite, kaj ste napisali, če ima to smisel, in ja, ne preveč hiteti predvsem. Ok, zdaj to je to, kar se tiče tips in triks, zdaj so pa tista vprašanja, ki so bila omenjena odprej, pa bo šla malo izmenjujoče čez tole. Tako je. Mogoče bi jaz tukaj samo še dodala, nekaj vas je napisali mi v chat, najlepša hvala vsem, ki ste napisali. Ja, letos je res prilagoditev zaradi našega virusa in sicer imate lahko računalo tako na prvi izpitni poli kot na drugi izpitni poli. Tako da računalo imejte vsekakor s seboj, ker vam bo zelo prav prišel, ga boste lahko vzeli pa že takoj na prvo izpitno polo sabo. Ok, da gremo kar na vaše vprašanja. Na začetku malo nekaj... Tlele Maša, mislim, sprašuje, kako natančno naj zaokrožujemo rezultate. V nalogi ponavadi piše, se pravi, zaokroži na 5 mest ali pa na 5 decimalk, pa tako, to sem še hotel poudariti. Pozorno preberite, razlika je med 5 mest pa 5 decimalnih mest. Ampak ponavadi piše, če morate kaj zaokrožiti, piše, ne vem, na 2 decimalki. Če nič ne piše, nekako v rešitvah teh matur je ponavadi na 3 do 4, jaz imam recimo rad 2. Ampak če nič ne piše, pol vam v resnici zaradi tega ne morejo točk odbijati. Jaz priporočam vsaj 2. Tako, jaz bi se tukaj kar strinjala. Če gremo potem na naslednje vprašanje. Če bi morali nekaj narisati, naprimer graf funkcije, ali moramo narisati s kuljem ali lahko s svinčnikom? Seveda, kar se tiče skic oziroma teh grafičnih delov, lahko vse narišete s svinčnikom. Torej, če imate elipso ali pa hiperbolo ali pa premico, lahko vse narišete s svinčnikom. Vse ostalo, kar boste pisali rezultate, recimo kot je velik 60 stopinj, morate pa napisati s kuljem. Torej, skice in stvari, ki jih tudi v zvezku rišete, tako rekoč, so lahko s svinčnikom, seveda ni narobe, če so s kuljem, ampak če se zmotite, je malo lažje svinčnik poradirati, ko pa kulji prečrtati.
Vse ostale stvari, ki jih pa pišete, pa računate, naj bodo pa s kemičnim svinčnikom. Ali rabite šestilo na maturi? Jaz še nisem videl naloge, kjer bi bilo zahtevano šestilo, sigurno pa ne škodi, sploh če si hočete narisati kakšno zadevo, ki ima krog. Ali so formule, ki so priložene zraven, res dokaj neuporabne? Ja, to je zdaj tako, kar vzameš. Jaz vam drugače priporočam, da ko se boste učili za maturo, da si pri vsaki snovi recimo izpišete tiste ključne formule, recimo, če smo prej govorili o trikotnikih, enačbe za ploščino trikotnika, potem pa pogledate, katere od teh enačb se prekrivajo z enačbami na maturi. Pa si recimo tiste malo drugače označite in za tiste zagotovo veste, da jih ne rabite znati na pamet. Tako da, to je zdaj tako dvorezen meč, a so uporabne ali niso uporabne. Čisto, ker si jih naredite. Vsekakor škodile ne bodo, vam bodo pa zelo, zelo prav prišle, če mogoče se ne boste mogli spomniti one zadnje stvari oziroma zadnjega elementa, ki pride v enačbi. Kaj bi pa ti rekel, Matija? Tako, no, mislim, da se je zelo redko zgodilo, da bi rešil eno nalogo zato, ker je bila napisana formula na začetku pole. Ne. Se pravi, tako bom rekel, ne se zanašati na te formule, in ja, v nekem smislu so precej neuporabne. Ok. Naslednje vprašanje. Matija, boš kar ti odgovoril? Lahko. Se pravi, kako se pripravljati na višji nivo in ali je dosti težje od osnovnega? Kako se pripravljati? Zdaj, v resnici najboljša priprava na maturo nasploh je čim več matur rešiti starih. Ne, to je nekako najbolj primerljiva zadeva temu, kar boste dejansko pisali. In zdaj, ali je dosti težji od osnovnega nivoja? V resnici ne. Zdaj, kar se na višjem nivoju pojavi, ne, je mogoče malo bolj abstraktno. Se pravi, mogoče namesto da piše, da je stranica piramide 4 bo A, ne, pa morate s tem računati. Kaj v takem smislu, pa kaj je mogoče treba malo več premisliti, da ni samo vstavljanje v formule, na primer. In kakšen nasvet glede učenja, ker je res veliko snovi in ne vem, kje začeti? Ja, jaz bi rekla, da ključna pri vsem skupaj je organizacija. Torej, da greste čez vaše srednješolske zvezke, si pogledate, kaj vse se sploh morate naučiti in potem nekako začnete. V veliko pomoč vam je lahko tukaj tudi maturitetni katalog, kjer so posebej napisane snovi in pa kaj se pričakuje od vas. Vsekakor imate pa vse to olajšano, ker imate zbrano na naši spletni strani, tako da lahko samo odtipkate na Razturi na maturi, se prijavite in začnete gledati naše videe, kjer imate vse skupaj lepo razloženo v kratkih videih, ali pa še preizkusite svoje znanje v nalogah. Matija? Ja, se pravi, imam težavo z obnosom prejšnjih letnikov, učbeniki niso kaj dosti v pomoč. Ja, se pravi, spet podobno, kot je Sara že rekla, ne, ja, učbeniki so včasih tako nerodno napisani, da človek zelo bolj malo zastopi iz tistega in zaradi tega pridejo prav kakšne inštrukcije ali pa ne naša platforma, ki jo zdaj verjetno že poznate dobro. Ali lahko profesor pri ustnem delu postavi tudi dodatna vprašanja, ki niso na listkih? Zdaj, kot dodatna vprašanja bi jaz rekla, da lahko postavi neko podvprašanje, s katerim vas lahko nekako napelje do pravilnega odgovora. Se pravi, recimo, če smo prej govorili o praštevilih in sestavljenih številih, pa bi vi rekli, da je, ne vem, končno število, da imamo samo končno mnogo praštevil, pa bi vas on vprašal, a res imamo mogoče praštevilo, ki je večje od 453, zdaj čisto na pamet govorim, verjetno to ni praštevilo, ampak tako. In pa bi vi mogoče malo začeli razmišljati, pa se najbrž je pa še kakšno večje,
in bi pa prišli do pravilnega odgovora, da je praštevilo neskončno mnogo. Torej, jaz bi rekla, da vam lahko profesor postavi neka podvprašanja, ki vas bodo pripeljala do pravega odgovora. Zagotovo pa vam ne more postaviti vprašanja, ki bi bilo iz čist druge snovi, ker pač to ni na vašem listu. Matija, bi mogoče kaj dodal tukaj? Ne, pravzaprav to, kar si povedala, ja, se pravi, da ja, lahko so dodatna vprašanja, ampak z namenom, da te napeljejo na odgovor. Se pravi, ne bo te en žleht profesor vprašal zdaj čist nekaj tretjega, ne, ampak kaj, kar ti bo mogoče pomagalo v ta pravo smer razmišljati. Jaz sem dobila še eno vprašanje, in sicer, ali je važno, kakšen kalkulator imaš? Naprimer, ali lahko imaš takega, ki izrisuje grafe? Ne. Se pravi, kalkulator je dovoljen samo tisti, ki ima te osnovne funkcije, ki lahko seštevate, množite, ki lahko računate, se pravi, kotne funkcije, take stvari. Graf, ki je pa kalkulator, s katerim pa lahko rišete grafe, pa ni dovoljen. Zaradi tega, ker pa bi lahko imeli prednost pred vašimi sošolci, bi samo v graf narisali oziroma odtipkali, kaj hočete, pa bi samo prerisali na izpitno polo. Naslednje vprašanje, ki sem ga dobila, je, ali lahko rišeš grafe funkcij direktno iz predpisa? Bi Matija mogoče ti to odgovoril? Sicer mogoče, mislim, ne vem, če čisto razumem vprašanje, ampak ja, seveda, če imaš napisan, ne vem, f od x je 3x kvadrat plus 6x minus 7, seveda lahko narišeš koordinatni sistem, pa izrišeš. Kakšni bi pa bili vmesni koraki? Zdaj, jaz bi tukaj rekla, da načeloma, ja, če si, recimo, če imamo primer f od x. Aha, brez tabele. Ja, lahko narišete kar direkt, ja. Tako. Tako se pravi, da greste kar direkt, pa imate recimo, veste, da nič gre v nič, 1 gre v 1, 2 gre v 1, 2, 3, 4 in tako naprej. In pa narišete samo točke, med seboj povežete in dobite graf. To je po moje čist legitimna rešitev. Se strinjam. Okej. Ima mogoče še kdo kakšno vprašanje? Jaz zdajle nisem nobenega dobila. Ja, ne, mislim, da ne prihajajo več, ampak imate še šanso, kar pogumno, ko imate tukaj Saro pa Matijo. Tako da, če ima kdo še karkoli, lahko komot še vpraša. Če ne, vas pa ne bomo predolgo zadrževali. Okej, jaz mislim, da kaj posebenega ni. Najlepša hvala, Sara in Matija. Meni se zdi, da sta odlično tole predstavila danes. Upam, da je tudi bodočim maturantom, da si znate mogoče vsi, ki ste to poslušali, malo bolj predstavljati vse skupaj, kako bo izgledalo, pa da smo tudi odgovorili na vsa vaša vprašanja. Jaz sem dobila še eno vprašanje, če lahko. Ja, seveda, pardon. In sicer, jaz sem še kar neodločena. Imate kakšen nasvet, kako se odločiti, katero raven vzeti? Zdaj, jaz bi tukaj rekla, da je mogoče fajn, da najprej razmisliš, zdaj, če ti je vseeno, oziroma če res kolebaš, je mogoče prvo dobro razmisliti, na katero fakulteto si želiš vpisati, in seveda pol kasneje, koliko točk bi potrebovala, da boš sprejeta na to fakulteto. Zdaj, če potrebuješ več točk in si pripravljena mogoče malenkost več truda tudi vložiti, ti vsekakor priporočam višji nivo. Sicer, če pa ne rabiš neki posebno velik točk in bo dovolj, če boš pri matematiki dobila samo tistih 5, je pa čisto dovolj osnovna raven.
Matija, mogoče? Ja, mislim, to je pa čistko po občutku. Ja, zdaj ena stvar je, ne, da recimo pisati 4 na osnovnem nivoju, pa pisati 4 na višjem nivoju nista iste zadevi. Ne, v smislu, da na višjem nivoju dobiš še +1 zraven, vsaj, ne, če ne +2 celo. Tako da v nekem smislu, če si upaš, ne, iti na višji nivo, boš zelo verjetno tam boljš pisala, tudi če imaš nižjo oceno, ker so tisti +1, +2 v tem smislu. Tako da mogoče, ne, če res nisi prepričana, bi priporočil izziv. Pa še dodatnih 10% imate letos bonusa, tako da so še dodatne prilagoditve. Zdaj, tukaj je bilo še dodatno pod vprašanje oziroma obrazložitev. Gre se za to, da se zvišuje 2 predmeta in je zato razmišljala, da bi bilo mogoče lažje dobiti točke na osnovnem nivoju. Zdaj, koliko je to lažje, ne vem, če je glih to prava pot. Glede na to, da si že pisala višji nivo, se mi zdi smiselno, da še malo nadgradiš svoje znanje, oziroma glede na to, da že veš, kako izgleda, kakšne naloge te čakajo, da rešiš kakšno maturitetno polo več in boš tako bila bolj pripravljena letos in bo sigurno tudi boljša ocena. Vsekakor je ključ do uspešno odpisane mature, da naredite oziroma rešite čim več nalog, ker boste tako videli, kaj pričakujejo od vas, kaj lahko vi pričakujete od nalog in boste tako bolj sigurni vase in vas ne bo kakšen šok na maturi, boste prebrali nalogo in boste, kaj moram pa zdaj narediti. Okej, še eno vprašanje. Kako dolgo se je potrebno pripravljati na matematiko časovno? Je dovolj kakšen mesec? Jaz bi tukaj rekla, da je to čisto odvisno od posameznika. Zdaj, če ste že v vseh 4 letih vašega gimnazijskega oziroma srednješolskega izobraževanja bili pridni, pa delali sproti, se mi zdi, da dober mesec, da se da narediti in odpisati maturo, da dobite lepo oceno. Vsekakor je pa tako, da se pri matematiki stvari navezujejo ena na druga. Se pravi, stvari, ki ste se jih naučili v 1. letniku, recimo realna števila, boste potrebovali tako potem pri odvodih, integralih, pa pri risanju, pa intervali in take stvari. Tako da vsekakor, če se vam zdi, da so te osnove malo šibke, oziroma da je mogoče malo potrebno to utrditi, vam pa toplo priporočam, da začnete mogoče malo prej, pa se posvetite tem osnovam in na njih gradite potem vaše znanje. Recimo, če se vam zdi, da so funkcije malo slabše, da vam grejo, se lahko najprej to naučite, tako da boste res sigurni in potem bo tudi lažje se naučiti odvode in integrale. Se strinjaš, Matija? Ja, povsem, ne, se pravi, fajn stvar matematike, za razliko od kakšne zgodovine ali pa kakšnih takih stvari, je, da tle nekako gradiš nagor, ne. Se pravi, tisto, ja, kar ste delali v 1. letniku, ste v bistvu uporabljali ves čas do zdaj, ne, se pravi, ves čas ste to vadili, ne, to ni bilo nekaj, kaj je nekoč bilo, pa zdaj nikoli več niste rabili, ampak ves čas vadite te ene in iste stvari, ne, in zdaj verjamem, da izrazov najbrž niti ne bo treba ponavljati, zato ker jih imate v vseh ostalih stvarih, ne. Če računate odvod, to so premetavanje izrazov, ne, integral, premetavanje izrazov, vse te stvari so bolj ali manj premetavanja izrazov, ne, pa plus še ostale zadeve. Tako da ja, bi rekel, da za matematiko rabite manj časa kot za ostale stvari, je pa ta čas bolj zahteven v tem smislu. Ampak ja, na splošno mislim, da 1 mesec za pač, če res vložite noter delo, bi mogel biti dovolj. Ja. Pa zdaj govorimo tako, ne 1 mesec pa 1 teden, mislim vsak teden 1 uro, ampak to, da vsak dan posvetite recimo pol ure, 45 minut, rešite kakšno maturitetno polo, pogledate kakšno snov, tako bi šlo. Če govorimo pa 1 uro na teden, potem pa 1 mesec zagotovo ni dovolj, no? Ja, tako.
Okay. Če imate še kakšno vprašanje, lahko zdaj še napišete, magar v skupen chat, lahko meni ali pa Matija tu. Drugače pa ja, se mi zdi, da upava, da sva vam vsaj malo olajšala vse skupaj, da bo mogoče malo lažje zdaj, da si znate malo bolj predstavljati, kaj vas čaka. Vsekakor je pa na koncu vse odvisno od vas. Torej, pravijo, da brez muje se še čevelj ne obuje, tako da morate tudi vi kakšno nalogo rešiti, da boste potem lažje odpisali maturo. Tako, pa smo zaključili. Upam, da so bile tele informacije za vas koristne in boste z njimi bolj samozavestno opravili z letošnjo maturo. Še enkrat vas vabim, da se subskrbate na naš YouTube kanal in nam sledite na ostalih družbenih omrežjih. Seveda pa ste vabljeni tudi na našo platformo Razturi na maturi, kjer najdete vso snov, da zares razturite na maturi. Se vidimo!